se muzikanti spomnijo snovi iz šolskih klopi. Vršnika. Na klancu. Bravo. Kdo je France? Znevo. Ej. Gremo. Sašo, plis, face snemaj, prosim, face snemaj. Mesnik, ja. Sem kako se oslanjava, ne vem. A bi prepustili to ženskem delu. Mesnik. Ja, pet po vrsti. Kako se dedek sklanja. Ja. Kako se dedek sklanja? Težko. Brez kozmo diska težko. Imenovalnik, rodilnik, dejalnik, tožilnik, mestnik. Je mestnik, ni mestnika. Da, mestniku. Sem z mestnikom, sem pri mestniku. Jaz pa datovi smo čist vim, tako da jaz ne vem. Prosti, če bojo ostali vedeli, jaz ne bom. To smo res, da en dan preizpolnim, tako da. A ti veš? Ja, jaz vem, ker imam napisan. Joj, se to ne bomo objavljali, ne? To ne bomo nič objavljali, to malo za foro snemamo. Ne veste, kdaj je dan reformacije. Ajde, oktober. 14. 15. 16. O, to bomo že rabili dolgo. 31. Kdo je gledal? Ansambl Murni. Jan Plestenjak. Zigar sta bi cool bila. Man, ne, 4-5. Pa bo Modrijani. Le, ne, le je sir. Mi žal ne sučemo veliko tega, je? To pa mi ne vemo, ko se seljaka poslušamo. No, zdaj so se pa, malo so se pa zvlekli, to pa moram priznati. ...1949 je, odkar je bil omenjen Ptuj kot mesto. Oziroma naselbina. Ptuj. Bravo. Ptuj. Hvala. Zmagali smo. Boš svim. Dobili si. Džingistan. Google vprašamo. Augustan. Se muzikanti spomnijo snovi iz šolskih klopi?